Добрый вечер, добрый любви. Današній вводний поздрав піші погадилу і причакованню. Жарі у штірих прижганих свечках на адвентному венчку і видно знова задрхти у нежному знемир'янню, ки на тренутке нежно, какор птица, об'яме наша серця. Ноцой би раді райство лучі празнували скупай з вами. Тале дробна божичниця naj bo drobna lučka, s katero želimo prižgati plamenček Božjega vsakem izmed vas. Je simbol Jezusa, ki kot novorojeno dete vnema novo veselje. In ko smo takole zbrani ob in v njegovem imenu, pravi Jezus, ne more biti drugače, kakor da je On med nami. Mateja, veš, kaj pravijo ljubezni? Ljubezen je potrpežljiva, dobrotljiva je ljubezen. Vse veruje, vse upa, vse prenaša, poleg tega pa je še zelo iznajdljiva. Zato je tudi letos našla pot. Ker ne morete priti v cerkev, božična pesem in božična zgodba prihajata k vam. Preprosto zato, da bi si bili na ta način blizu. Da bi se začutili, da bi se z lučko v dlaneh in srcu drugo v drugem pogreli. Najlepšo možno lučko držimo v rokah. Jezusovo brezmejno ljubezen. Ta se razdaja na vse konce in kraje, pa vselej ostaja enako močna, enako topla in enako svetla kot prej. Droben plamenček božične topline želijo z vami deliti tudi mladi glasbeniki naše župnije. Naj vam zgodbo in s pesmijo polepšajo nocojšnji večer. Zapojte skupaj z njimi in začutite radost svete noči. Thank you.
Bil je sveti večer. Luči so veselo poplesovale po ulicah. Družine so praznovale smehom in petjem. Očka Martin, vaški čevljar, pa je sedel doma, sam. Žena mu je umrla, otroci so že odrasli in odšli od doma. Tako je sedel sam, starim svetim pismom v naročju. Družbo si je poiskal v branju zgodbe o prvem Božiču. V zgodbi sta nastopala Marija in Jožef, utrujena in lačna, in nikjer nista našla prenočišča. Jaz bi jima dal sobo, je pomislil očka Martin. Veliko prostora je v mojih starih hiši. Tudi pastirji so bili v zgodbi in angeli in trije kralji z vzhoda, ki so prinašali darila. Kaj bi mu zdaj jaz prinesel, se je spraševal očka Martin. Sedel je po majhni škatli, ki je bila spravljena na najvišji polici v njegovi delavnici. Dva drobna čivečka sta bila v njej. Že davno jo je sešil s svojimi spretnimi prsti, ki so zdaj postali tako grčasti in okurni. Te čivečke bi mu prinesel, se je zasmejal očka Martin. Moj najboljši izdelek. Potem je njegova glava počasi zlizala na stran, očala so zdrknila po nosu navzdol in očka Martin je kmalo trdno zaspal. Yeah.
sanjal. Sanjal je o svoji ženi, o otrocih in o srečnih skupnih praznovanjih Božiča. Videl je njihove obraze, ki so se mu vtisnili v spomin, pojoče, smejoče, sijoče od veselja. Kot da bi bolečina in žalost zaradi teh sanj postala pretežka, da bi jo mogel prenašati, je očka Martin zagledal še en obraz, ljubezniv in mil. Jaz sem Jezus, je spregovoril obraz. Videl sem tvojo osamljenost in tvojo bolečino, zato te bom na letošnji božični dan obiskal. Pričakuj me, očka Martin. Stari mož je planil iz spanja, jutranje sonce je sijalo v njegovih očih. Bil je božični dan in če so bile njegove sanje resnične, ga bo danes obiskal sam Jezus. Na štedilnik je postavil lonček sveže kuhane kave. Potem je vsakih nekaj minut pokukal skozi okno. Zdaj je zagledal moža. To bi utegnil biti Jezus. Hodil je počasi po ulici in v rokah držal pastirsko palico. Ko pa je prihajal bliže, ga je očka Martin spoznal. Bil je Sergej, vaški cestni pometač, ki je tudi na božično jutro zvesto opravljal svojo službo. Očka Martin je odprl vrata in ga poklical. Gotovo te zebe, prijatelj, pa tudi samotno je ob tej uri zunaj, na ulici na božično jutro. Pridi, bova skupaj popila skodelico kave. Cestni pometač je vrh stopil v hišo očka Martina. Otresel je sneg z ramen in si pomel od mraza premrle roke. Ko mi je očko Martin podal toplo pijačo, je skodelico nekaj časa držal in pustil, da se je para dvigala proti obrazu, kot topel oblak.
Sergej je počasi pil kavo in čeprav je očka Martin z njim uljudno kramljal, celo povedal mu je, kaj je sanjal, je čevljar z enim očesom še kar naprej pogledoval skozi okno na ulico. No, upam, da se vam bodo sanje uresničile, je rekel cestni pametač. S hvaležnim vesel Božič je vzel metlo ter se odpravil nazaj pometat ulico. Sosede, ki so odhajali na obisk k sorodnikom. Še vedno ni bilo ne duha, ne sluha o Jezusu. Med ljudmi je opazil tudi mlado ženo. Mlado žena, ki je ni poznal. Hodila je počasi po ulici in v rokah nosila culi podoben zavitek. Njena obleka je bila obnošena in raztrgana, zato se je pri vsakem koraku tresla od mraza. Očka Martin je spet odprl vrata. Pogledal je gor in dol po ulici in ko je ugotovil, da Jezusa še ni, je zaklical mladi ženi. Pridi sem in stopi noter na toplo. Očka Martin je nalil še eno skodelico kave in mlado ženo posedel k štedilniku. Hotel je prijeti zavitek, toda žena ga je tesno privijala k prsi in teda je culica začela jokati. Moj otrok je lačen, je zavzdihnila mlada žena. Očka Martin je hitro segrel malo mleka. Ko je mlada žena nahranila otroka in počasi odvila tanko odejico, je očka Martin opazil, da je otrok bos. Njegova misel je spet pohitela naravnost k majhni škatli. Spravili je na najvišji polici v delavnici. Toda ti čeveljčki so bili namenjeni Jezusu, si je dopovedoval. Otrok je spet začel jokati.
in še en pogled na premaražene prstke na nogah, ga je takoj prepričal. Očka Martin se je povzpel na prste, vzel škatlo iz police in pred mlado ženo postavil majhne čevljčke. Tega ne morem vzeti, je zajecljala. Preveč imenitni so za tako, kot sem jaz. Za voljo otroka jih vzemite, je prosil očka Martin. Za Božič! Ko je mlada žena odšla, je očka Martin spet gledal skozi okno. Sonce je bilo že nizko na nebu, o Jezusu pa ni bilo še sledu. Videl je veliko beračev, ki so blodili po ulice in iskali kakšno majhno božično darilce. Očka Martin jim je odprl vrata, za nje je imel lonec zelja in z veseljem jim ga je razdelil. Bilo je že temno, ko je zadnji berač odšel in očka Martin je bil že utrujen. Sesedal se je nazaj na stol, že veliko bolj žalosten in osamljen kot prejšnjo noč. No.
samo sanje. Takrat pa je očka Martin začutil, da v sobi ni sam. Dvignil je pogled in pred njim je bil spet tisti obraz. Bil je Jezus, ki je stal pri vrati. Tih. Ko sem bil lačen, je rekel Jezus, si mi dal jesti. Ko me je zeblo, si me pogrel. Ko sem bil nag, si me oblekel. Ampak kdaj, je vprašal očka Martin. Kdaj sem to storil vse zate? Ko si ogrel cestnega pometača, nahranil berače in dal svoje najlepše čevelčke ubogemu in od mraza prezeblemu otroku. Takrat je to bilo. Se je zasmejal Jezus. Vesel Božič, očka Martin, je nazadnje ne rekel. Potem je izginil v noč, kot duh, kot sanje. Vesel Božič tudi vam. Jezus čaka na nas v mali štalici ob robu Betlehema. Vsako leto znova ga iščemo po prehojenih pašnikih in poteh in vsako leto znova ugotovimo, da ga najdemo samo z lučjo, znamenjem zvezde na nebu, znamenjem slepeče, bleščeče Božje dobrote
pripete na križ. V tem čarobnem času vam želimo luči. Za korak bližje k cilju, ki daje upanje in voljo do življenja. Za iskanje iskrenih trenutkov s pravimi prijatelji. Za pogum, da postanete in ostanete to, kar ste. V sebi poiščite svoj najboljši jaz in dovolite, da ga spoznajo tudi drugi. Glejte na svet z Božjo lučko v očeh. Tako bodo del vašega vsakdana postale najlepše stvari v življenju. Molitev, ljubezen, tišina in glasba. Vabimo vas, da ob zvoku citer skupaj zapojamo sveto noč in si takole nadaljavo, s hiško v hiško, v mislih pošljemo veselo svetonočno znamenje. Lep večer vam želiva in vam voščiva blagoslovljen Božič.